Spoštovani predsednik Republike Slovenije, vrhovni poveljnik obrambnih sil, gospod Borut Pahor, spoštovani minister za obrambo, Roman Jakič, spoštovani načelnik generalštaba, generalmajor Dobran Božič, ostali prisotni, lepo pozdravljeni na videokonferenci s predstavniki Slovenske vojske, ki opravljajo naloge na mednarodnih operacijah in misijah. Na današnji konferenci bodo sodelovali kontingenti Slovenske vojske na misijah Združenih narodov, NATO, Evropske unije in sicer v Afganistanu, na Kosovo, v Bosni in Hercegovini in v Libanonu. Današnje javljanje pa začenjamo z uvodnim pozdravom ministra za obrambo, gospoda Romana Jakiča. Izvolite. Spoštovani predsednik Republike, gospod Borut Pahor, spoštovani načelnik generalštaba Slovenske vojske, generalmajor Božič, sodelavke in sodelavci Ministrstva za obrambo, predstavniki medijev in seveda tudi drugi cenjeni gosti, ki ste danes z nami. Veliko čast mi je seveda in zadovoljstvo, da se lahko na nek način vam zaželim dobrodošlico, predvsem pa, da smo lahko danes povezani s pripadniki Slovenske vojske in pripadnicami, ki delujejo v mednarodnih operacijah in misijah. Pred temi bližajočimi prazničnem obdobju je vsekakor primerno, da se posebej spomnimo vseh tistih pripadnic in pripadnikov Slovenske vojske, ki daleč od doma in v nepredvidljivih okoliščinah v resnici pomagajo drugim in opravljajo svoje dolžnosti in seveda prispevajo k krepitvi miru, stabilnosti in pa seveda širokem spektru raznolikih kriznih žarišč v svetu. Varnost je dobrina in mene veseli, da je Slovenska vojska to dobrino z združenimi močmi, z drugimi seveda zagotavlja širom sveta. Predsednik, kot veš, v 8 mednarodnih operacijah in misijah, ki potekajo na območju Zahodnega Balkana, Afganistanu, na Bližnjem vzhodu, v Afriki in od nedavnega tudi v vodah Sredozemskega morja, trenutno sodeluje 420 pripadnic in pripadnikov Slovenske vojske in 2 civilna funkcionarja, funkcionalna strokovnjaka. In kar je mene najbolj veseli in radosti je, da mednarodni partnerji našim pripadnicam in pripadnikom vse skozi priznavajo visoko stopnjo usposobljenosti, profesionalnosti, predvsem pa učinkovitosti, za kar njim, seveda njihovim družinam, katerih podpora je v takšnih okoliščinah ključnega pomena, tudi ob tej priložnosti namenjam iskreno zahvalo. Vsem pripadnicam in pripadnikom želim mirne in seveda prijetne praznike. Jaz bom rekel, samo pazite nase. Ob zaključku seveda vaše rotacije pa vam želim srečen povratek v domovino. Sedaj pa po scenariju, če dovolite predsednik, bi najprej predal besedo predstavnikom slovenskega kontingenta v operacijah ISAF, KFOR, EUFOR, Althea in pa UNIFIL, v nadaljevanju pa seveda vas predsednik vabim k nagovoru oziroma vključitvi v samo razpravo. Hvala lepa, minister. In kot je že minister napovedal, prehajamo na poročanje vodij kontingentov in za začetek prehajamo v Afganistan, kjer je na zvezi stotnik Bojan Leskovar, trenutno poveljujoči slovenskemu kontingentu. Stotnik Leskovar, beseda je vaša, se slišimo verjetno. Spoštovani predsednik, gospod Borut Pahor, spoštovani minister za obrambo, gospod Roman Jakič, spoštovani načelnik generalštaba, generalmajor Dobran Božič, lepo pozdravljeni strani namestnika poveljnika SZN-20 ISAF, stotnika Leskovarja. Prav tako pa pozdravljam vse ostale udeležence, kateri so prisotni. Ob danem trenutku bi vsem prisotnim zaželel prijetne praznike ter uspešno in srečno novo leto v imenu pripadnikov kontingenta ter trenutno odsotnega poveljnika kontingenta, polkovnika Polška. Najprej naj omenim, da se pripadniki počutimo dobro, vendar kljub prihajajočim praznikom ohranjamo pogoje za čim bolj varno in učinkovito delovanje kontingenta skladno z našim poslanstvom. Ohranjamo ustrezno raven pripravljenosti,
in zavedanje o grožnjah, ter na podlagi tega izvajamo kvalitetno zaščito sil, kar je ključ do uspeha, da bo SVNKON 20 ISAF izpolnil svoje poslanstvo svetovanja afganistanskim varnostnim silam. Enote in posamezniki SVNKON 20, vključno s pripadniki italijanske in ameriške vojske, ter skupaj s koalicijskimi silami neprekinjeno in usklajeno izvajamo svetovanje enotam ANSF s težiščem delovanja inženirskega mata na zahodu Afganistana ter elementa ESD v sestavi specialnih sil ISAF na vzhodu Afganistana. S ciljem postopnega prenosa odgovornosti za varnost Islamske republike Afganistan enotam ANSF. Naj na kratko opišem aktualne naloge kontingenta: svetovanje, ocenjevanje, opazovanje in nudenje pomoči afganistanskim varnostnim silam, izvajanje zaščite enot in bojna podpora SVNKON, delovanje na civilno-vojaškem področju, delovanje na štabnih dolžnostih v različnih poveljstvih ISAF. SVNKON 20 sestavlja 34 pripadnikov, na zahodu Afganistana v Heratu deluje 14 pripadnikov, in sicer inženirski mat, skupina za zaščito delovanja, pripadnika v Arti Vestu ter nacionalni podporni element. V Kabulu delujejo 4 pripadniki, kateri upravljajo naloge v poveljstvu ISAF, NTMA ter DFDC. Na vzhodu v provinci Laghman in Nangarhar delujejo pripadniki elementa ESD. Poleg Slovenije v ISAF podeluje 49 držav, skupno preko 84.000 pripadnikov. Mandat SVNKON 20 ISAF je od septembra do junija 14 za element ESD. Inženirski mat bi glede na dejstvo, da je afganistanski bataljon sestavljen z enomesečnim zamikom, uspešno izvedel svoje poslanstvo osnovnega inženirskega svetovanja do sredine aprila 2014. Še nekaj prijetnih stvari, da omenim, nekaj pripadnikov kontingenta je včeraj odšlo na dopust v Slovenijo, ostali pa se bomo v času praznikov poleg rednih nalog združili v prostorih slovenskega kontingenta. Z ostalimi lokacijami se bomo slišali po telefonu in si zaželeli vesele praznike ter predvsem varno izvedbo nalog. Za konec pa še vsem skupaj lahko enkrat zaželim najlepše, vse najlepše v prihodnjem letu in vas lepo pozdravljam iz Afganistana. Predajam besedo. Hvala lepa Stotniku v Afganistan, za začetek je bilo to dovolj in kličem Kosovo, kjer je na zvezi poveljnik slovenskega kontingenta, podpolkovnik Peter Starc. Beseda je vaša, Kosovo. Hvala. Spoštovani predsednik republike, spoštovani minister za obrambo, spoštovani načelnik generalštaba general major Dobran Božič. Najprej vsem lep pozdrav, tudi iz Kosova. Dovolite mi, da najprej pozdravim seveda tudi kolege, ki opravljajo naloge drugot, na drugih lokacijah, zlasti in najbolj pa tovariši 60. pehotnega polka, ki se oglašajo za nami. Gospod predsednik, naloge na Kosovu dejansko so že utečene, mi smo 29. kontingent. Okolje, kjer mi izvajamo naloge, je zagotovo drugače od tistega, s katerega se javlja pravkar Stotnik. Je okolje, ki ga poznamo, je okolje, ki nam je iz več razlogov blizu. In jaz samo poudarim, da dejansko obiski, ki so tukaj bili, ključnih voditeljev, vzpostavljajo pogoje, da slovenska vojska še naprej in še bolje izvaja naloge, tako kot so jih vsi predhodniki do zdaj. Tako da definitivno puščajo sled in dejansko omogočajo še lažje in bolj učinkovito upravljanje nalog. Mandat operacije je od leta 1999 do danes nekoliko spremenjen. Verjamem, da poznate operacijo KFOR dovolj. Smo v drugi fazi izvajanja operacije. Operacija dejansko zdaj poteka z namenom odvračanja groženj. Kontingent kot tak je heterogen, sestavljen je iz dveh manevrskih čet, ki se nahajata tukaj v bazi Villaggio Italija, iz helikopterske skupine, ki deluje iz vzhoda Kosova, iz ameriškega oporišča v Bonstil, blizu Uroševca. Prav tako so naši pripadniki aktivni na severu, ker delujejo iz baze v Novem Selu in seveda cirka 40 pripadnikov, ki deluje iz lokacij Priština, iz poveljstva KFOR-ja.
Za nami je dokaj dinamično obdobje. Nedavno so pripadniki Slovenske vojske prispevali k uspešnem zagotavljanju pogojev za izvedbo lokalnih volitev. Verjamem, da je v nedavnem obisku ministra in srečanju pri generalu Farini, pri Comcaforju, iz prve roke dobil tiste vtise, katere dejansko naši fanti in dekleta na terenu dosegajo. Tako da iskreno sem ponosen na vse ljudi tukaj, danes, kakor vse, ki so bili pred nami. Jaz se pridružujem vsem, ki z veseljem slišijo pohvale o delu naših vojakov. Prav tako ne gre pozabiti, da dejansko komparativne prednosti, ki jih vedno slišimo o naših pripadnikih, ki delujejo v skupinah za povezavo, zlasti tistih, ki delujejo nekje na severu Kosova, prav tako je njihov doprinos glede na celotno dinamiko odnosov med Beogradom in Prištino izjemen, pohvaljen in zaznan. Nekako gre poudariti, da na tej operaciji, kjer je Slovenska vojska tukaj v viladžu utkana notri v poveljstvu, ki ga tvori vodilna država Italija in zavezniki iz Avstrije, čutimo tisti srednjeevropski pridih in je sodelovanje z zavezniki dejansko ne pohvalno, ampak odlično. Prav tako gre izpostaviti sodelovanje helikopterske posadke z švicarskimi kolegi, kjer delujejo iz ameriške baze dejansko in s to državo dosegajo tiste učinke, katere se lahko vsi samo želimo. Tako da to je bilo nekratko z Kaforja vse, kar se operativnih nalog tiče. V naslednjih dneh bomo mi seveda, glede na to, da imamo veliko število Slovencev tukaj prisotnih na Kosovu, tako iz Euleksa, kakor tudi vsega kontingenta, obeležili Božič, bo naš vojaški kaplan dejansko izvedel božično mašo. 25. nas obišče tudi general Farina, bo pozdravil tukaj vse pripadnike italijanske, avstrijske in seveda tudi nadslovenske. Sledi ustrezna obeležitev dneva samostojnosti in enotnosti, ki ga bomo obeležili v viladžu Italija. Povabili bomo tudi kolege, ki delujejo v sestavi Euleksa, in z nami bo tudi naš veleposlanik gospod Miljan Majhen. Tako da se še enkrat zahvaljujemo vsem za... Smo padli? Ok. Nekako bil sem opozorjen, da smiselno zaključim ta del, tako da lepe pozdrave vsem še enkrat in lepe praznike vsem v Ljubljani in doma po svetu. Hvala. Predajam besedo. Hvala lepa na Kosovo, podpolkovnik, hvala. In sedaj predajam besedo v Sarajevo, kjer je z nami podpolkovnik Borut Cesar, poveljnik slovenskega kontingenta. Se slišimo, beseda je vaša. Hvala za besedo. Spoštovani vrhovni poveljnik Slovenske vojske, gospod Borut Pahor, spoštovani minister za obrambo, gospod Roman Jaklič, spoštovani načelnik generalštaba Slovenske vojske, generalmajor Dobran Božič, spoštovani vsi ostali prisotni, lepo pozdravljeni iz Sarajeva. Pripadniki Slovenske vojske so bili v sestavu ESFOR predhodnico današnjega EUFOR-ja in NATO sil napoteni leta 1997, ko so se implementacijske sile pod vodstvom Zveze NATO preoblikovale v stabilizacijske sile oziroma ESFOR. Od takrat pa do danes je bilo sile za zagotavljanje miru in stabilnega okolja v Bosni in Hercegovini napoteni skupno več 1000 pripadnikov Slovenske vojske in Ministrstva za obrambo, nekaterih izmed njih tudi povečkrat. V letu 2004 je vodenje operacije v Bosni za zagotavljanje stabilnega okolja in miru prevzela Evropska unija, NATO pa je spremenil svojo vlogo in pričel sodelovati v reformi obrambnega sektorja. Število pripadnikov mirovnih sil se je tako zmanjšalo od 8000 na slabih 1500, koliko nas je trenutno prisotnih v Bosni in Hercegovini. Danes na poveljstvo Sarajevo nadaljuje z izvajanjem obrambnih reform, sile Evropske unije pa so poleg zagotavljanja stabilnega okolja in miru prevzeli tudi vlogo izgradnje zmogljivosti oboroženih sil. Vodilna država operacije ostaja Avstrija, poleg njih pa ključno vlogo po številu napotenih vojakov igrajo tudi ostale države, ki jih veže skupna zgodovina z geografskim področjem, kjer se trenutno nahajamo, to sta Turčija in Madžarska. Vse tri omenjene države svojo veliko vojaško prisotnost vežejo in nadaljujejo z močnim in političnim sodelovanjem v Zahodnem Balkanu. V slovenskem kontingentu nas je trenutno 12 pripadnikov Slovenske vojske in Ministrstva za obrambo.
Čeprav na videz majhen kontingent, pripadniki zasedamo ključne izvedbene dolžnosti tako v NATO povestvu, kakor tudi v EUFOR-ju. Dodatno je Slovenska vojska v operaciji v letošnjem letu zagotavljala četo v sklopu takojšnjih odzivnih sil, ki je bila v nekaj-dnevni pripravljenosti v Republiki Sloveniji, ter mobilno ekipo za usposabljanje inžirskih enot, ki dvakrat letno izvaja enomesečno usposabljanje pripadnikov oboroženih sil Bosne in Hercegovine. Zaradi strokovnega dela ter poznavanja jezika in zgodovine so naši pripadniki cenjeni tako v mednarodnem okolju, kakor tudi pri pripadnikih oboroženih sil in prebivalcih Bosne in Hercegovine. V prihajajočem obdobju bo prišlo do ponovnega preoblikovanja mirovnih sil, s katerim se bo težišče delovanja še bolj preusmeril iz zagotavljanja varnega in stabilnega okolja v izgradnjo zmogljivosti oboroženih sil. Slovenska vojska bo na ta način lahko še naprej prispevala ključne zmogljivosti in znanja za nadaljnji razvoj oboroženih sil Bosne in Hercegovine. Pripadniki Slovenske vojske, ki bomo praznične dni preživeli v Sarajevu, bomo leti obeležili delovno ter priložnostni dan. Spoštovani, dovolite, da vam na koncu izrazim čestitke o prihajajočih praznikih, pozdravljajo vseh slovenskega kontingenta v Bosni in Hercegovini. Hvala, vračam besedo Ljubljano. Hvala lepa Sarajevo in pripadnikom Slovenske vojske v Sarajevo in še se malo slišimo z Libanonom v bazi Šama, kjer je na zvezi major Uroš Trinko. Beseda je vaša, major. Spoštovani gospod predsednik, vrhovni poveljnik oboroženih sil Republike Slovenije, gospod Pahor, spoštovani minister za obrambo, gospod Roman Jakič, spoštovani gospod načelnik generalštaba Slovenske vojske, generalmajor Dobran Božič, cenjeni prisotni gospodje in gospe, spoštovani sodelavci in kolegi. Dovolite mi na začetku, da vas vse lepo pozdravim v imenu 15. kontingenta Slovenske vojske v silah Združenih narodov UNIFIL iz Južnega Libanona. V uvodu bi želel predstaviti poslanstvo 15. slovenskega kontingenta v silah Združenih narodov UNIFIL. Naloge izvajamo od novembra letošnjega leta pa predvidoma do maja leta 2014, skladno z mandatom Organizacije Združenih narodov in seveda na osnovi tehničnih sporazumov med Vlado Republike Slovenije in Organizacijo Združenih narodov. Težišče našega delovanja je na izvidniškem oddelku, ki deluje na območju sektorja Zahod operacije UNIFIL, ciljem preprečevanja ponovnega sovražnosti in pa ustvarjanja pogojev za vzpostavitev trajnega miru v našem območju delovanja. Približno uro nazaj se je naša patrulja vrnila iz opravljanja redne naloge in z veseljem lahko poročam, da so tudi tokrat nalogo izvedli brez vsakih težav. Tako nam partnerji v operacijah mnogokrat priznavajo, da z relativno malim prispevkom in vložkom dosegamo na drugi strani izjemne rezultate. Zastavljene naloge pa upravljamo na izjemno visokem kvalitetnem nivoju. V prihodnjih dneh bomo tudi tukaj v bazi Šama obeležili prihajajoče praznike. Na povabilo poveljnika sektorja Zahod se bomo udeležili maše polnočnice. V četrtek bomo obeležili tudi dan samostojnosti in enotnosti. V prihodnjem tednu pa se bomo prav gotovo poveselili tudi z našimi partnerji iz preostalih 8 držav tukaj v sektorju Zahod ob prehodu v novo leto. Gospod predsednik, z veseljem poročam, da smo vsi pripadniki 15. kontingenta Slovenske vojske tukaj v Libanonu zdravi in da imamo v skladu z zmožnostmi odlične ali pa najboljše možne kontakte tudi z našimi družinami. Ob koncu bi želel vsem v domovini, torej vsem prisotnim, spoštovanim gostom, vesele praznike ter srečno in uspešno v novem letu v imenu vseh pripadnikov 15. kontingenta v UNIFIL-u. Prav tako pa bi želel posebej pozdraviti in zaželeti srečo in uspeha vsem našim soborcem širom po svetu.
Dovolite mi, da posebej pozdravim tudi in zaželim srečno ter uspešno v novem letu tudi vsem našim družinskim članom. Hvala za enkrat in vračam besedo v Ljubljano. Hvala lepa vsem poročevalcem, hvala za lepe želje. Zdaj pa k nagovoru našim pripadnikom vabim predsednika Republike Slovenije in vrhovnega poveljnika obrambnih sil Boruta Pahorja. Vodje kontingentov pa prosim, da si morebitna vprašanja predsednika med željami, ki jih bo izrazil predsednik kontingentom, zabeležite in na vprašanja bomo odgovorili po zaključku nagovora vrhovnega poveljnika. Spoštovani predsednik, izvolite. Pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, zlasti tisti, ki služite domovini in mednarodnemu miru na misijah v tujini. Najprej naj vas pozdravim kot državljan Republike Slovenije, ki je ponosen na Slovensko vojsko in njene dosežke, tako pri zagotavljanju varnosti doma, pomoči ljudem v stiskah, ko je lahko vojska najprej in najbolj pripravljena za to, in seveda za to, da preko vašega dela na misijah služite mednarodnemu miru s pooblastili mednarodne skupnosti. Kot predsednik Republike pa se vam oglašam tudi kot vrhovni poveljnik in vam bi rad rekel, da opravljam to svojo dolžnost kot častno in mi je v čast, da lahko skupaj z vami opravljam zaupane nam naloge. Poseben razlog je za to, da se zahvalim posebej tistim pripadnicam in pripadnikom Slovenske vojske, ki opravljate svoje delo na misijah v tujini. V številnih pogovorih z našimi prijatelji in mojimi kolegi vse povsod po svetu, nazadnje se mi je to zgodilo ob takem multilateralnem srečanju na pogrebni svečanosti v Južni Afriki, ob pogrebu predsednika Mandele, slišim številne pohvalne besede na vaš račun. Kot mi povedo, kot rečeno, naši prijatelji in moji kolegi, delo opravljate zelo predano in profesionalno. Na vas se lahko zanesejo, vaše predloge ali stališča jemljajo kot zelo pomembne in jih upoštevajo pri njihovih odločitvah. Nekje imate tudi vi izvršno besedo. Vse vaše delo, kot rečeno, ki je predano in profesionalno, je zelo pomembno tudi za krepitev ugleda Republike Slovenije v mednarodni skupnosti. Na nek način ste ambasadori miru in ambasadori slavnega imena naše države. Rad bi se vam zahvalil za vaše delo in vas prosil, da ga z enako predanostjo opravljate tudi naprej. Vi svoj del obveznosti izpolnite in moje vprašanje, kot je bilo rečeno, gre na tisti del nalog, ki jih moramo mi opraviti za to, da bi vi še naprej tako odlično opravljali zaupane vam naloge. Ali razpolagate z primerno opremo in z vsemi drugimi okoliščinami, ki so pomembni za to, da svoje delo opravljate varno in da ga opravljate tako profesionalno. Ali karkoli pogrešate, kaj bi bilo to in kaj predlagate, če je tako. Preden nam boste odgovorili, da kasneje ne pozabim, mi dovolite, da se vam zahvalim za to, ker boste zelo, to sem prepričan, ponosno praznovali bližajoč se državni praznik. Rad bi vam rekel, da imate, ne glede na vaše osebne občutke, do težav, s katerimi se soočamo, razloge za to, da z nekim večjim upanjem pogledate skupaj z nami vsemi v prihodnost. Drugo leto, ko se bomo znova slišali ob tej priložnosti, sem prepričan, bomo lahko bolj verodostojno kot zdaj za veliko večino naših ljudi rekli, da smo se, sicer mogoče kasneje, kot smo si vsi želeli, mogoče z večjimi težavami, kot smo si jih želeli ali zaslužili, pa vendarle končno ne povlekli iz najbolj surove gospodarske in socialne krize, ki smo bili deležni od nastanka naše države, in da lahko gledamo v naslednje leto z bistveno večjim
optimizmom in upanjem in vero v prihodnost. Tako za nas, kot spoštovane pripadnice in pripadniki vojske, za vas in vaše družine. Zelo mi je pomembno, kar ste bili rekli v enem od vaših javljanj, da ohranjate stike z družinami, da vam je to omogočeno in da vam to veliko pomeni. Naj skratka sklenem z mojimi najboljšimi željami za vaše zdravje, za varno in profesionalno upravljanje vašega dela, za mir, skratka za vse tiste vrednote, zaradi katerih upravljate to zahtevno delo. Voščim tudi veliko osebne sreče, kolikor si jo pač lahko ustvarite v takih okoliščinah, vam in vašim družinam. Gre za hvala, da razumejo vaše poslanstvo in da vam stojijo ob strani, otrokom. Vsem skratka najboljše želje za prihodnje leto, željo, da bi se brez izjeme drugo leto slišali znova s tistimi, ki boste ostali na misijah ali pa se vam bodo pridružili ali pa vas bodo na njih zamenjali. Hvala lepa za enkrat in sem zadovoljen za iskren odgovor na moje vprašanje. Hvala lepa. Hvala lepa, predsednik Republike. In sedaj bi prosil, da odgovorite na vprašanja predsednika Republike. Po vrstnem redu, kot smo se javljali, najprej kličem Afganistan in vas prosim za odgovor, ali razpolagate s primerno opremo, kaj pogrešate, kaj predlagate za predsednika Republike Slovenije. Afganistan, se slišimo. Se slišimo. Hvala lepa, gospod predsednik, za lepe želje. Glede vašega vprašanja, glede na okoliščine, v katerih se delujemo, oprema je v redu. Nastanitveni prostori so na nivoju, tako da tisto večer, da si lahko spočijemo malo od tistih dejavnosti čez dan ali pa tako da ni. Na vzhodu sodelujemo z Američani, tako da tudi glede opreme nimamo nekih večjih težav ali problemov. Tukaj na zahodu z Italijani posvetujemo pač temu inženjerijskemu handaku ali bataljonu afganistanskemu in glede opreme nimamo nekih posebnih potreb ali želja, smo zadovoljni s tem, kar imamo in kar lahko tudi uporabimo s koalicijskimi silami. Predajem besedo. Hvala lepa, Afganistan. Gospod predsednik, bi še kaj dodatnega pričakovali? So kakšne specifične razmere, na katere niste bili pripravljeni ali pa ste se potem jim prilagodili? Jaz sem imel ravno zdaj ob tem navedenem zadnjem multilateralnem srečnem priložnost, da sem kratko in ljudnostno govoril z pakistanskim predsednikom in z afganistanskim šefom države Karzajem. Ali je kaj takega, kar opažate in je relevantno za naše politične ocene glede prihodnosti, recimo razvoja varnostnih sil v tej državi in kako vidite, če me boste pravilno razumeli, legitimnost mednarodnih sil ta hip v tej državi, spričo nekaterih incidentov, ki smo jim bili priča v tem letu, ki se jih iztekli. Hvala, gospod predsednik. Afganistan, prosim. Ja, iz Afganistana še enkrat upam, da se slišimo. Glede opreme, še enkrat moram reči, da smo bili pripravljeni v Sloveniji, smo se kvalitetno pripravili, izvedeli vsa ta usposabljanja in pa priprave na nalogo, ki jo opravljamo trenutno v Afganistanu. Glede samega ISAF-a je veliko govora zdaj, kako naprej, kakšna bo, recimo v 2014 imajo volitve v aprilu, ampak afganistanska vojska in pa ostale varnostne sile uspešno prevzemajo te naloge, kolikor spremljamo, tako da verjetno bojo pod tem nalogam, izzivom, ki jih čakajo, da bojo uredili stanje v državi. Kako vas Dajem besedo. Ja, izvolite, predsednik. Če boste rekli, da ne želite odgovoriti, in to je popolnoma legitimen odgovor, ne bom ustrajal pri vprašanju, ampak če pa ob moji prošnji, da to storite, komentirate vaše mnenje, glede vaše legitimnosti, ne mislim samo seveda slovenskega kontingenta, ampak mednarodnih sil v Afganistanu ta hip. Kaj bi rekli? Kako ocenjujete te razmere? Kako vas dojemajo in sprejemajo ljudje, zaradi katerih ste tam? Afganistanski ljudje.
Težko vprašanje ali pa težek odgovor. Večina ljudi, jaz mislim, da sprejema prisotnost pil in pa se trudi, da bi pač sprejeli to, da se prenese vse to na afganistansko vlado, na afganistanske sile. Problem so tukaj, bom rekel, neki interesi, nekih warlordov, če jih lahko imenujem, ki jim je verjeten v interesu, da tako še naprej ostane, ne? Ker Afganistan se ukvarja, vemo, s katero proizvodno, ne? Tako da verjeten tem lokalnim posameznikom je še v interesu, ampak recimo moje mnenje je, kolikor spremljam poročila ali kaj prebereš na kakšnih pač člankih in podobno, da ti ljudje želijo pač, da se to razmere normalizirajo in pač, da zaživijo lepo, koliko recimo mi živimo v Sloveniji. Hvala. Predajam besedo. Hvala, gospod predsednik. Lahko nadaljujemo. Prosim. Hvala lepa, Afganistan. In vprašanje predsednika še na Kosovo. Ali razpolagate s primerno opremo, kaj pogrešate in kaj predlagate? Kosovo, ali se slišimo? Se bom kar odgovoril. Torej, oprema, ki jo Slovenska vojska ima za naloge, ki jih Slovenska vojska opravlja na Kosovu, je odlična, za eno besedo. Drugi vidik, ki se pojavlja nekako, in minister za obrambo je nedavno obiskal nas tu in predvsem se srečal z poveljnikom KFOR-ja. Obstaja dinamika v razvoju na operaciji KFOR, ki je posledica nedavne odločitve dveh zavezniških držav o zmanjšanju prisotnosti v tej operaciji. Normalno legitimna odločitev ostalih držav, ki nekako za seboj bo imela posledico, da bo slovenska vojska najverjetneje nekako smiselno ter v skladu z mandatom operacije razširila obseg nalog. Tudi za tiste naloge je slovenska vojska odlično opremljena, dobro usposobljena in motivirana. Tako da, kar se tiče opremljenosti, verjamem, da tisto, kar bo potrebno storiti za to, da se podpre ta najverjetnejša odločitev poveljnika. Ja, hvala lepa. Očitno smo mejno, malo se slišimo, malo ne. Pa nadaljujemo z... Lahko jaz še vprašam, če imamo stik? Ne, takole. Smo ponovno na zvezi, operaterji. Gospod predsednik, se bomo vrnili malo kasneje in gremo v Bosno in Hercegovino na vprašanje povezano z vprašanjem predsednika glede opreme. Bosna, prosim, podpolkovnik. Hvala za besedo. Spoštovani vojski gospod Borut Pahor, bojim se, da bo moj odgovor podoben oziroma popolnoma enak kot mojih predhodnikov. Glede, da je to moj predsednik kontingent, ki mu poveljujem poleg Afganistana in KFOR-ja, zagotavljam, da oprema, ki jo imamo tukaj na razpolago, je popolnoma primerljiva z opremo, ki jo uporabljajo ostale sile tukaj, torej je vrhunska. Prav tako je usposabljanje, ki smo prideležili pripadniki pred napotitvijo na misijo, bilo primerno in zagotavljamo, da svoje naloge upravljamo strokovno na način, kot se prej sami ugotovili z pohvalami mednarodne skupnosti. Tisto, kar pa mogoče tukaj pogrešamo, če majhen obrnem, je pa mogoče malo sonca. Zdaj, tukaj smo že dobre 3 tedne v megli, sonce se nekako noče prikazati, ampak verjemite mi, vedno pride sonce, tudi mi ga pričakujemo v naslednjih dneh, tako da tukaj dobri, zdravi, veseli in zadovoljni. Vračam telo. Hvala, podpolkovnik, za optimistično napoved glede sonca. Jaz upam, da bo tudi pri nas. In Libanon, se slišimo, beseda je vaša, prosim odgovor na predsednikovo vprašanje. Spoštovani gospod predsednik, naša oprema tukaj v Libanonu je izjemno odlična, skratka zadovoljuje vse tiste naloge, za katere smo pač tukaj tudi poslani in posredovani. Seveda pa v vojaškem smislu ne živimo v nekem
idealnem svetu živimo tudi z določenimi težavami in res bi se rad zahvalil tej priložnosti vsem v domovini, ki nas na nek način izjemno po svojih zmožnostih tudi podpirajo, takrat, ko nam nekako zmanjka tukaj resursov, da bi zadeve uredili. Mogoče bi samo še rekel, da so naše specifike glede na preostale pripadnike, ki so slovenski pripadniki, ki so na operacijah, torej kriznega odzivanja, da mi delujemo v operaciji Združenih narodov in iz tega dejstva izvirajo tudi potlej določene specifike same operacije. Vračam besedo nazaj v Ljubljano. Hvala lepa v Libanon, pa še kličemo Kosovo. Kosovo, predajam vam besedo, upam, da smo zdaj na zvezi. Še sklepna misel. Z naše strani zveza je. Mi slišimo tako, da če je kakršnokoli vprašanje, predajam nazaj v Ljubljano, ampak nekako ideja je bila, da se del nalog smiselno prilagaja odločitvam o umiku zavezniških držav. Tako da verjamem, da več podrobnosti minister za obrambo slišal pri Comkeferju in za tisto, kar bo slovenski kontingent na Kosovu poklican, da opravi, bo naloga narejena skladno z mandatom po najboljših močeh in definitivno v najboljšem interesu vsakega pripadnika slovenske vojske ter ugleda vseh nas tukaj. Predajam besedo. Hvala, predsednik, ste želel še dodati kaj? Dobro, vsem čestitam za pravilen odgovor. Rad bi vprašal v Libanon, jaz sem bazo obiskal še kot predsednik vlade. Takrat sirske krize še ni bilo, zdaj se že drugo leto poglablja. Me zanima, ali se to čuti pri vašem vsakodnevnem delu, ali to vpliva na nek način na obveznosti, ki jih imate. Libanon, ste razumeli vprašanje? Hvala za vprašanje. Seveda sirska kriza zelo vpliva na celotno dogajanje, ne le v južnem Libanonu, temveč gotovo celotnem Libanonu in pa v regiji. Na delovanje UNIFIL-a ima prav tako izjemno močan vpliv. Mogoče v dani situaciji imamo največ neposrednih stikov ali pa nalog povezanih z nekakim, težko rečem, da je to nadzor, ampak z ugotavljanjem migracije sirskih beguncev na področje tako južnega Libanona, kot tudi zelo intenzivno se spremljajo podatki o migracijah sirskih beguncev na področje celotnega Libanona. Same slovenske patrulje, ki so bile do sedaj poslane na izvajanje nalog, se s tem vprašanjem ali pa težavo nismo prav posebej še srečali. Tudi druge patrulje UNIFIL-a niti ne kaže situacija trenutno, da je v južnem Libanonu zadeva nekako pod kontrolo. Vsekakor pa obstaja možnost hitre eskalacije takih ali drugačnih napetosti, ki bi bile povezane pač z dogajanjem v Siriji. Če to zadovoljuje, gospod predsednik, vračamo besedo v Ljubljano. Ja, se opravičujem zaradi radovednosti, ki je znova politične narave, ampak če in koliko seveda želite na to odgovoriti. V tistih dneh, ko se ni vedelo, kako se bo uradni Washington odločil glede sankcioniranja sirskega režima spričo uporabe kemijskega orožja, poročilo, da obstoji je, poročilo, kdo ga je uporabil uradno, ni. Ali ste takrat čutili neko posebno napetost in kakšna vrsta je bila? Kako bi jo opisali? Libanon, beseda je vaša. Spoštovani predsednik, mi smo dejansko, naš kontingent je prišel tukaj na območje delovanja neposredno po sami krizi oziroma potem, ko se je že vedelo, da do napada ne bo prišlo. Kljub temu pa lahko prenesem tisto, kar so nekako povedali naši predhodniki
In sicer dejstvo je bilo, da so bili prebivalci Južnega Libanona s tistimi, s katerimi so pač prišli v neposreden stik, pripravljeni na vojno. Torej, vojna je bila v zraku in pričakovali so jih ne v dnevih ali tednih, temveč v urah. In prebivalstvo se je pač pripravljalo tako, kot je to običajno. Iskali so si zaklonilnike, popolnili so se z zalogami hrane, nekateri so si iskali lokacije, kamor bi se pač dalo umakniti. In med temi se je tudi UNIFIL seveda pripravljal za izvedbo svojih aktivnosti v takem primeru. Med drugim pa tudi Slovenska vojska je izvedla določene postopke, o katerih pa mislim, da ste tudi zelo dobro seznanjeni. Če gospod predsednik zadovoljuje, drugače z veseljem pojasnimo še kakšno zadevo. Vračam besedo v Ljubljano. Sem hvaležen za odgovor, da Kosovo bi rad vprašal. Malo nazaj so bile lokalne volitve. Prvič bile so, kar je velik uspeh. Minile so relativno mirno, mislim, da je bil en incident tak hud. Prinesle so pač svoj rezultat. Ali ocenjujete, da je zdaj atmosfera po lokalnih volitvah še ugodnejša za nadaljevanje tega sporazumevanja med Beogradom in Prištino? In kako to čutijo ljudje in kako čutite vi kot refleksijo njihove atmosfere? Podpolkovnik Starc, verjamem, da ste slišali vprašanje. Sem ja. Tako, gospod predsednik, poveljnik KFOR-ja in mi z njim to razplet volitev definitivno zaznamo kot pozitivno vibracijo v širšem območju odgovornosti. Tudi dialog Priština-Beograd in to, kar je, mislim, da evropska predstavnica Eštonova dosegla, se tukaj smatra kot pozitivni vidiki. To je moje osebno mnenje, po temu, kar sem pač imel priložnost slišati poveljnika KFOR-ja, ampak on je s tem pomirjen. On je tisti, ki ima največ stika, on je tisti dejansko, ki ocenjuje in v dveh nagovorih, dveh različnih priložnostih je on in tudi mislim, da poveljnik v Naples, admiral Klingan, ocenjuje ta razplet kot zelo uspešen. Ta dinamika, ki se nekako mogoče pojavlja z pač skupnostjo srbskih občin, tudi ni nekaj, kar bi ljudje tukaj v vrhu operacije vrednotili kot nekaj, kar bi bilo posebej zaskrbljujoče, ampak nekako kot normalen proces. Na terenu samem pa je to seveda bolj prisotno na tistem delu Kosova, kjer so dejansko v stiku s prebivalci pripadniki teh naših skupin za povezavo in večinski del kontingenta dejansko povzema tisto, kar so njihova poročila, katera pač potem spremljamo po liniji poveljevanja. Tako da upam, da sem odgovoril, predajam besedo. Še eno vprašanje, hvala za ta odgovor. Ali se v stiku z ljudmi, prebivalci Kosova, bodi si Albanci na Kosovem ali Srbi na Kosovem, čuti, da si recimo slovenska država, slovenska politika zelo iskreno prizadeva, da imamo enako dobre in pristne politične in druge odnose z uradno Prištino in Beogradom, z predsednikom Nikolićem, z recimo predsednikom vlade Tačijem. Vse to čuti pri vašem delu? Gospod predsednik, definitivno in odločno da. Jaz mogoče nisem bil jasen v začetku, ampak definitivno je na terenu čutiti pozitivne učinke visokih obiskov tukaj. Jaz mislim, in to osebno mnenje, ki dejansko ga je podal poveljnik KFOR-ja, torej ni več toliko osebno mnenje, ampak je neko stališče. Slovenska vojska na tem delu, veste sam, ve vsi kolegi, ki vam svetujejo in so za to plačeni, ima definitivno komparativne prednosti tukaj. In predvsem je pomembno to, da Slovenska vojska dejansko drži dejansko tole enakovreden odnos do obeh strani in da si ravno so, bom rekel,
albanski prebivalci nekako seveda ponosni in odločni pri uporabi svojega jezika, po nekaj izmenjenih besedah ni težav in poteka komunikacija v nekoč skupnem jeziku. Ne. Tako da ima Slovenska vojska eno prednost, ki jo mogoče drugi pripadniki KFOR-ja nimajo. Upam, da sem odgovoril, predam. Seveda, hvala lepa. Ne vam povem, da vas druži z mojimi sodelavci ena stvar in to, da oboji mislite, da ste slabo plačani. Vendar, kot rečeno, in eni in drugi opravljate svoje delo po svojih najboljših močeh. Sem vam hvaležen za to vsem. Jaz drugih vprašanj nimam, razen seveda iskrene želje, da bi ob tem, da se zdravi vrnete domov, da bi našo državo zunaj predstavljali še bolj ponosno kot je. Vse vem, da jo, ampak da bi res naši pripadniki in pripadnice čutili eno mero tudi samozavesti, ne samo enega ponosa, pri tem, ko stojijo pod slovensko zastavo in slišijo slovensko himno. Rad bi vam povedal to, brško ne sami zase že veste, ampak prav je, da ve tudi slovenska javnost, mednarodna skupnost, mislim tukaj na politiko, kolikor imam in moram imeti stik z njo, vidi v vas en garant miru in vidi en stebr ene dobro organizirane, disciplinirane, motivirane vojske. In zato sem prej rekel, da sem ponosen na to in da mi v čast, da vam služim kot vrhovni poveljnik. Srečno. Hvala lepa vrhovnemu poveljniku, hvala poročevalcem in v zaključku predajam besedo načelniku generalštaba, generalmajorju Dobranu Božiču. Načelnik, izvolite. Hvala lepa, gospod vrhovni poveljnik. Jaz mislim, da je težko kaj dodati. Res bi rad pozdravil vse moje kolegice in kolege v operacijah v tujini. Rad bi povedal, da sem ponosen na vas in da vedno dokazujete, da dajete več kot prejemamo, to vedno govorim. Rad bi poudaril, da smo vedno hvaljeni v tujini, da vedno govorimo, kako nas hvalijo v tujini, ampak v tujini ste točno tisti, ki so doma. Torej, točno isti vojaki, ki delajo v tujini, delajo tudi, ko pridejo nazaj, delajo doma in delajo prav tako dobro. Torej, jaz bi rad povedal, da smo dobri, odlični, ampak včasih doma je mogoče to težje povedati in nas v tujini lažje pohvalijo in smo bolj potem hvaljeni v tujini kot doma. In to je vedno nekako slovensko, ker v tujini znamo pohvaliti ali pa ne znajo pohvaliti, doma pa ne. Torej, jaz se vam zahvaljujem za res dobro delo in verjetno je ta naša kvaliteta in ta odličnost, ki jo vi izkazujete že kar nekaj let, tista, ki je sad dobrega slovenskega vojaka in jaz vedno pravim, da slovenski vojaki je sigurno tisti, ki je najboljši. In se vam res zahvaljujem. Tudi če nam Petra kdaj pade veza, nam pade samo zveza, mi pa nikoli ne pademo in gremo naprej, tako da vsaka častno. Jaz pravim, da vaše delo tako v tujini kot doma nam vedno državljanke znajo ceniti in smo vedno na vrhu zaupanja naših državljank. Jaz upam, da tudi zadnje meritve to kažejo, da smo tako dobri, da nas niti merili niso več, ne vem, Simo, tako da verjetno niso. Rad bi pa povedal, da boljše delo, kot ga delate vi, delajo vaše družine in se vam res zahvaljujem vašim družinam in verjamete mi, Peter, ti sam dobro veš, da verjetno tvoja žena upravlja veliko težje delo doma in to velja za vse vas, ki imate družine v Sloveniji in dajte si in prosim zahvalite v našem imenu in jih res spodbudite k dobremu delu. Jaz bi rad zaključil in vam voščil lepe praznike vsem tistim, ki ne morete priti domov in sam to se mogoče zavedajte, da 23 let nazaj je bilo nekaj takšnega pri nas in torej ste vi tisti garant miru in tistega bodoče vizije teh držav, kjer upravljate svoje delo in da delate dobro in poslanstvo, da bo tudi njim nekoč tako, kot je pri nas, torej da živimo mirno in kakorkoli v slogu in enotnosti. Hvala lepa še enkrat in lep pozdrav v tujino. General, hvala lepa in še za zaključek pozdrav brigadirja Breze, ki je dnevno v kontaktu z našimi predstavniki Slovenske vojske na misijah, torej dnevno poveljujoči vsem pripadnicam in pripadnikom na misijah. Brigadir, izvolite. Hvala, spoštovani predsednik, minister za obrambo, načelnik generalštaba, gostje, lep pozdrav tudi z moje strani, predvsem pa lep pozdrav na misijah. Jaz mislim, da je bilo dosti pozitivnih besed že povedanih, ki govorijo v prid vašemu uspehu. In jaz to lahko potrdim, saj z vami dejansko se kontaktiram skoraj vsak dan. V mojem imenu in pa v imenu vseh pripadnikov Združenega operativnega centra
vam bi samo zaželil lepe praznike, uspešno novo leto, ter predvsem varno delovanje na misijah. Misije vaše pa bodo uspešno zaključene, ko boste vsi doma in boste zopet pri svojih familijah. Zaradi tega samo še kratko srečno. Hvala lepa vsem današnjim gostom, predvsem pa hvala predsedniku Republike in vrhovnemu poveljniku za te spodbudne besede, za to, da ste se vzeli čas in predpraznične trenutke delili tudi z nami. Hvala torej za lepe misli in želje, ki vam jih pripadniki Slovenske vojske vračamo in vam želimo vse dobro v naših skupnih praznikih in srečno 2014. Hvala lepa. Thank you.